Dobar dan, dobar večer, dobro jutro, kadar koli nas gledate in ali poslušate, to bi čas že prestrašil. Dobrodošli. Ko? Ne, v redu. Da bej, stari, jaz to dobro. Ja, okay. Malo energije. Ja, ja, to, jaz nisem še na tem nivoju, povej. Kakem nivoju, stari, povej, ti se gleda? O, čakaj, okay. Pride bom vsem. Okay. Se pravi, folk te pozna zdaj od bita do bita. Ja, eni te poznamo kot iGoogle še vedno, ne? To je najbolj slišal. Eni te poznajo kot Sultana, to imaš tudi na LinkedInu, upis Sultan podcastu. A res, okay. Vodja, ja, to imaš na LinkedInu, stari, to si sam naredil. Ja, zdaj sem jaz to naredil. Ja, se sem updateil tudi RTV šiht. No, zdaj dela na RTV-u, začel na radio študent, torej podcaster, umetnik, vse živo, ni da ni. Umetnik. In tudi se deloval na roastih, danes z nami že Tomič. Živjo. Že, ja. The best. Sodeloval na rostih, na kogih rostih sem bil. Sem bil na enem ali na dveh. Ja, no, vidiš, več kot jaz, stari. Ja, okej. Okay, mislim, jaz bil na večjih, ampak nismo snemali. Ja, pri perici sem bil. Škaj je zelo weird? Da dobim folk, ki pride, dobro sem bil na rostu. In pa ljudje res mislijo, da sem komik, ne. Kar je zelo daleč od resniče, ampak sem pa dejansko bil na rostu. To pa lahko rečem, ja. Evo, tukaj, kakor se pogovarjajo komedije, lahko kar tle začnejo. Pa, kolegi, kakor delajo predstave, te večkrat povabijo publiko za te pred premiere, da jim še kaj svetuješ. Ja, mislim, ne, to ni izgleda, kada sem mene ljudje povabijo. Ne, ja, mislim, zdaj sem par, kad sem pa res že bil, ja, tako da kao, pa lahko kaj rečem. Pa pač povem, pa se upošteva ali pa ne, to pa ni v mojih rogah. Se ni tako, da sem jaz neka... zelo avtoritativno tam nastopam, ampak se mi zdi, da ne vem, pač saj kdo vidi, da mogoče imam kaj pametnega zapovejati. No, tako. Tvoje mnenje šteje in te tudi upoštevajo, pa še eno stvar, ko ker, ne vem, če so ti jo povedali, si brez dlake na jeziku in to komiki rabimo. Ok, in kdo je to rekel? Ja se veš, kjer so kjeri izbil nazad, da predstava. Ja. Mislim, ne, brez, to se zdaj sliš, kaj sem nastravil. Ne, sem več tako, veš kaj, jaz zelo spoštujem ta obrt, ne, ali zdaj predstava, ali pa stand up, sam absolutno nisem ta obrtnik, ampak videl sem, tako, zdaj sem že res doskrat videl, zato ker sem s parimi temi ljudmi, kolega, vidiš, kako zgleda na začetku in kako je lahko za nič, pa kako zgleda na koncu in kako je lahko fajna. Ne? In je v bistvu ta del procesa mene že tako ferbat smatra in mi je pol cool, da me sploh kdo reče, da vidim. Ne, ker na začetku je večer vse dosti za nič, ne. To je pač vedno tako. Ne. In mi je v bistvu cool videti. Ne. Sej kaj, mi da sem se zdaj nazadnje videla, ne, ki sta imela 100 ponovitev, Kuzman pa Novak. Ne. Tako, mali otroci, ja, veliki problemi. Tako, ne. In je pač, tis mi je bilo noro gledati, ki je vidiš, ki je že spilena stvar. Ne. Ki pač vse že klika. Ne. In se mi zdi, da tako folk... Po moji publika, jaz sem včas pršel na stvari, ne, in si tako videl, to pa vse deluje, ne, ampak pač zato, ker nisi videl vseh predpremier pa vaj, kjer je pa pač ološ. Kjer skor nač ne deluje, tako je neka smer je samo, nič pa ni spilena, ne. Tako da ja, zdi, ker sem parkrat, mislim, tako cool, da me je to cool videti, tako že čist iz ferca, kot del publike, ne, sploh kot nekdo, ki... očitno ba je včasih malo pomaga. Tako da, No, veš, tukaj v bistvu imajo te prvoligaši isti problem, kot open micari. Ne? Na začetku misliš, da vse že dela, pa da je perfektno, pa gledaš za nazaj, ko si počel pred pol leta, pa tako, katastrofa. Ja, ali, pa se pa, mislim, tako pa to, ker v bistvu tudi njihove stvari umrejo. Ne? Jaz mislim, da jedin, kar jim je lažje, to prve dve minuti mogoče, ne? Sloh kaj je nov material, bi jaz rekel. Pač ja. Prve dve minuti mogoče, ta je bil pa že enkrat smešen, mogoče bo to zdaj, ampak poče nači narata, mislim, da je hitro konc veselja. Pa ta rast, a veš, rast. Forotem, da veš, kamer koliko hočeš jeti, ne, moraš najprej vedeti, kje si, ne, pa izraziti željo, ne, pa tudi korake, planirati, kaj boš naredil za to, da boš pracoval ja, do cilja. Ja, pa tako, pa res je grind, ne, to je res taka obrt, pač treba čim večkrat narediti, pa več stvari sprobati, pa failati, pa tako, ne, zato jaz tega ne počnem, več, če si iskren, to jaz nimam, ne morem, sem ene parkati, sem mi rekel, da če bi kaj šel, pa to pa ne morem se prepričati samega sebe, da... Ja, v bistvu pa tvoj začetek aparatusa, ne? Ja. Čeprav tudi je komedija že bila v Sloveniji prisotna, ampak tudi recimo dosti krat sejemo komike v gostih. Ja, vale, ja, ki me to zelo zanima. Ja. Ampak tudi tvoji začetni aparatusi nrbaš niso bili na tem nivoju, kakor te proti koncu. Absolutno, sram je ta prvih, ne? Se tako mora biti, ne? Mislim, sram. To tako malo preveč rečem, ampak tako, ne, moraš, mislim, če je isto, ker jaz sem to začel takaj 2012, konc 2012, če bi bilo zdaj isto,
Ne, tako kaj je bilo takrat nekaj narobe, pač pa res ne vem, kaj delam. Ali pa če bi bil tudi poln samega sebe, prva daja, perfekt. Ja, narejeno. Bolj se ne daja, bolj ste, tako je, da smo samo še nas dol bo šlo. Ne, pač, Joe Rogan pa ti, ne? Ja, ne, pač, no, more biti weird, ja. Kaj nazaj poslušaš, može biti tako, gaj, kaj sem delal, ne, more biti tako. Mislim, če ni, je kar malo čuden po moje, no. Kaj pa bi meni, da nisi čist nič na sep naredil, ne. Odlično, odlično. Zdaj recimo mlajši komiki so tudi začenajo. Eni je Frišn, imaš ti rodaje Couch recimo, Couch podcast. To sem nekaj zasledil. Ja, ja. Okay, ja. To je pač dva tipa, ki se zajbavata pa pravata pit, ne? Ja. To je, se, to, se mi zdi, zdaj to je itak nek ta žanr rato, komiki s podcasti, sploh YouTube podcasti se mi zdi, no. Pa vsi na Couchih zdaj sedijo, to je zdaj kaj un, ta Američan, ki je zdaj Šulca, kaj, ani nek ja, ta je zdaj, se mi zdi tako malo, severna zvezda za vse te ljudi, ne, ko vsi na kaučih sedijo, pa se pogovarjajo, kar je pač edin prav. Ne. Mislim, malo se mi zdi, da še zmerim je drugače pri nas, ker to zelo težko pri nas monetizirati. V Ameriki ti uspešen podcast lahko konkretno naučeš, pa nas je pa vedno ta problem. Ampak ja, pač mu je hvala Bogu. Mislim. Drugače je dober, po mojem, vsak komik, da bi naredil vsaj 10 podcastov, zato da vidi, kako se tudi proces zgleda. Ko priješ nekam v goste, tudi to res ne vdaje, da se znaš obnašati in da znaš artikulirati misli. A? Kaj misliš? Pa ja, ampak veš, se tudi, mislim, se ne sam, jaz sem po moje komiku skoraj bolj koristil podcasti, tako kjerikol, kot zdaj, če si resne vdaje misli tradicionalni medije. Veš, mislim, jaz tradicionalni medije sploh ne vem, kako odneseš. To jaz res nimam občutka, no. Pa delam v tradicionalnem mediju, ampak res nimam občutka. Ampak za enega, ki sam začena, kaj pa vem, no. Mislim, ne, zdaj recimo to, ki Papič pa Brgant počneta, ne. Ali še ne vem, v fejmičih biti, zato da te pač vsaj tako malo mlajši folk spozna, ne, ne 60-letniki, ne, ali pa 40, to, kar so mi dva že praktično, ne. Po moje boljši na pod, kjerkoli podcast, ki pa, ali veš, v tradicionalne medije, ne, so tudi izjeme, ne, ampak se mi zdi, da to skoraj več vredno, mislim, že iz tega vidika se splača, da se tam zna, mislim, da ti ni weird kajit, ne, ker že to se mi zdi, da je kar vredno, ne, da ne priješ kaj pa. Seveda. Eno prepoznavnost, se pravi, ena je ta veščina in držanje mikrofona in nastopanje, pa artikulacija misli. Recimo, postaje pa še en podcast, ne vem, če se ga zasledil, Jan David se pogovarja. Ne, to pa ne vem. Pa, to se mu pa reče. Jan David se pogovarja. A ja, tako se mu reče? Ja, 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 to je naslov. Ok, zelo meta. Avtor je Jan David Klenak. Sem sklepal, drugač zelo weird, ja. Ja, ja. Ko Jan pa David se pogovarja. No. Ma pa, sicer jaz le vabim to bolj komike, pa ljudi so povezani s komedijo, on pa bolj ekstremne, se pravi, športnike, poklice, okay. Ješke tudi ja, sils, pa ima dostop pa do mnogo ljudi. No, in se je dejansko stvar, se je ful izučil, ne, zanj smo imela glihke Cimer tudi debato, kako zlučkat neki, pa Mike mu jutro posodim, da bo ja. Audio delo, ne? Pa bubice si je nabavil, kakor mi jih kdaj posod za kak snemen. No, v glavnem, se učimo, daš, drug od vzga in si dajemo na svete in kako... Pa se to je najboljši, ne? Pa, zdaj, pa ful je res, mislim, so je res, močno zdaj ta človek izpas, ki je tok časa kao nazaj začel ali pa whatever, ampak res je lušten zdaj, kar se opreme tiče, no? Ker res, tudi dragoni več tok za res, ne? Tudi že, ker sem jaz začel, se je to začel, ta res demokratizacija, pa zdaj pa res, ne, tako... Dosegljivo je, ne? Dosegljivo. Ja, res je dosegljivo. Mislim, tako da se našparati, no. Mislim, tako res se da našparati za marskej, ker pol v bistvu na koncu kar en tak produkt vam pride, ki je super, no. Sploh ne samo okej, okay, ampak res dobar. Konc koncu bilo že s telefoni modernimi, sicer tam je malo starejši, ampak ja, mislim, to narediš lahko vse, ne? Hiter se da, no. Ni več. Ker včas torej, se mi zdi, zdaj, kaj to rečem, včas jaz sem tako že sebe zalotan, zdaj, kaj sem res 40 bom, no, kmal. Že malo nostalgije dajek, smo mi pa bili blat. Ne, tako, ne, se zalotam, jaz imam, pa imaš človek imel non-stop to predstavo, da je non-stop isto, tako, kaj je bilo, ja, če bil jaz dele star 20, ne, recimo, ali pa 18, whatever, a veš, pa bi videl, kva vse, mislim, kašni majki za kašno ceno, pa te vsa programija, ki pride zraven, s katerim pol ali montiraš, ali objavljaš, ali vse ostalo, ne, to je, to je tak. Je pa res, da pol tudi več folka to počne, a ne, to je pa tudi res, ne. Sam se mi zdi, da to itak ni take težave, ne, se mi zdi, da več folka, ki je boljše, ki razlika je med koliko ljudi to počne, pa koliko jih dejansko ostraja nek resen cajt, da kaj lahko sploh rata, ne, tako, pač, ne. No, gremo še malo zgodovino, ne? Pri tem sta imela tudi dva komika svoje podcaste, sta gostila na aparatu s mreži, tako kot zdaj Sašo Štrej in Aleš Novak, ne? A ja, Perica pa Tin, ne? Ja, ja. Ja, Tin je dosti hitro v bupu, Perica malo kasnej, se mi zdi.
Ampak tako jaz, ta, pač takrat se je tako začelo to malo dogajati, pa sem mislil, da so pač tujino videli, pa so vsaj probali. Ne. Jaz sem pa takrat, mislim, tist, kar je bila razlika, pa kar, kjer upam, da je aparat vse malo prav pršo folko, ni bilo vsega tega, teh page-ov, zdaj, ki v bistvu lahko za ston imaš file za podcast gor, pa ti feed naredi, pa to, ne. Takrat se vse še bom bil na roke delal, jaz sem imel pa pač un page postavljen, pa je bilo dosti trivialno, pa to malo razširiti v bistvu. No, a ne, se mi zdi, da tudi to je zdaj veliko lažje. Jaz mislim, da zdaj ne, smo ena, tako kot podcast mreža, sploh ne vem, koliko ima v resnici še vrednosti, zares. No, tako bi rekel, ker, se, ker, ker je toliko preprosto, si sam zase nekaj postaviti. A ne, da, mogoče sam ta nek začeten bump, da pride, a ne, zato ker mogoče kdo ak aparatus pozna. Ne, si predstavljam, da tudi smo zdaj stare pa novake, ima sta aveš, ne. A res tega ne veš? Ja, jaz to aveš rečem. Ker je, pa jaz sem si, še enkrat, pa jaz sem si zmislil ta podcast. Vsakeč rečem, da smo si skupaj, pri meni doma smo si zmislili koncept, v glavnem. Ne, hoče se, tako, mislim, po moje pomaga sam na začetku, ker je, aha, na aparatusu, tako, neka ima neka publika je tam. Ali pa moraš pa itak delati konsistentno, pa biti okej, okay, da nek... Pa monetizing imaš nared, ne monetizing imaš. Mislim, ja, to, mislim, jaz sem imel to podporo, zdaj to odslo malo še naprej razvijam, ne. Samo tukaj sta ona dva independent, ne. Jaz to tam vsakmu zase prepustim, ni tako mišljeno, ne. Jaz v bistvu kar dan za serverje, da aparatus, oziroma to, kar moji podcasti zaslužijo. Tako da drugim ne težim, je pa res, da so pa ljudje to doskrat rekli, da je ta aparatus odnar, zato da smo imeli v bistvu za serverje, pa za vse ostalo, ne, pa za opremo, pa tako. Ampak, ja, bo pa zdaj, zdaj v bistvu, glih, ko mi dva to snemava ta teden, bo po moje prvič tako, da bojo ene glave, bojo samo polovica za une, ki ne podpirajo. Ne. Ja, si dal za paywall? Ja, v bistvu, ja. Bravo, bravo. Ja, to sem se glih zdaj te tedne, sem se s tem ukvarjal. In bo v bistvu to bo prvič zdaj, da bo tako, da v bistvu ne bo taka klasa, ta v bistvu bo še ena, a veš, ne? Če veš, to je pa če veš, kaj mislim, smo se zdaj zmislili, je pa v bistvu, ker sta stare pa joco zraven, pa jaz pa pižamc, pa imamo v bistvu tak neumnosti iz interneta, tako so bile weird zadeve, včasih se temu rekli. In bo v bistvu, ja, polovica v bistvu je za unek ne podpirajo, ne, unike podpirajo, da bi bila cel epizodo, no. Super, tako da to bo zdaj, to bo, da vidimo, kako se bo to obnesala, ne. Ampak ja, mislim, to je kar okej. Okay. Mislim, da bi več ljudi mogli to probavati, no. Mislim, seveda, ja, to se če gledaš tudi, že, ko gremo nastopati tudi open mic-i, ne, se na koncu najde en klubuk, ne, med, znajde en klubuk med publiko, pa ja, zbiramo nekaj ja. Kovančke ali pa bankovce, ampak je saj za potne stroške, ne. Ja, če, mislim, pa sej, pa tudi, veš, sej, mislim, pol, to moraš vedno imati kot začetek, ne, recimo, veš, če se, se, veš, če se s potnimi stroški začne en slabega. Ja. Mislim, mislim, da slabega to, no. Tako da, mislim, se mi zdi, to, to je bilo ena, to je, resmo, ne, nekaj, kar je en model rekel na internetu, en Američan, ki je rekel, ki je imel bloga, ne, pa ga je pol monetiziral šele po ene parih letih, ne, ampak zdaj ga ima že 25 let, so sem. Ampak je tako rekel, da edina stvar, ki mu je žal, da ni takoj probil, ne. Da ni takoj že rekel, dajte mi kaj keša, ne, da je toliko cajta čakal, ga kao, o, zdaj moram počakati, da bom ne vem koliko velik, ne, se ne pravim, da kaj začenjaš, ne možeš kar odjetiti dnar. Če to je malo weird, ne. Pa tako, če pa sam malo publike narediš, se pa, se pa hitro splača, saj prosit za tako neko donacijo ali podporo, ne. Ker se mi zdi, da ljudje, da se malo prebuja ta zavest, no. Tako, kaj je bila, kaj je res... Podpiri, ne, če ti nekaj kul zakopa ne vdavš, ja, ne, ja, tako, za empir daš človek. Ja, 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 tako, če, če to za začela, veš, pa da to čim prej narediš, ne, ne, da delaš nekaj 7 let, pol se pa še odločiš, ne, tako, da vsaj parih letih, recimo, ne, to, ki se mi zdi, da se res malo prebuja ta zavest, da ljudje celo kaj dajo od sebe, tudi za na internetu, ne. Ja, za nekaj, kar je za ston. Zdaj sem seveda pozabil, en komik je delal podcast, pa ga je pustil, da se mu najprej napihne na 300,000 naročnikov, pa je začel pa šele z reklamami. A ja, tako, ja. Ja. Pa sej, ampak veš, to je že spet, te, jaz ne vem, veš, z Ameriko se ful nekaj ekstra primerjati, kar malo nehvaležno, ali pa sploh z angliškimi, zato je tam toliko folka, pa predvsem zaradi tega, ker ti, veš, ti imaš tam na YouTube log dejansko toliko naročnikov, da če bi že samo od YouTube-a cash dobil, kar okej, okay, ne. Tako, a ne, če enkrat priješ na te, kaj govoriš o več 100,000, recimo, ne, veš. Veš, pri nas, ki se pa te cifre vrtijo takrat, ki je res ful dobro prije na sceno satirijo ogledov, ne, naročnikov nikakor tok, ne, veš, je pa težko, ne, pa v bistvu moraš prej, kaj, ne, že prej, hitrej so stvari godne, zato da mogoče kdo podpre, no, tako, rekel, ni treba ful čakati, da si največji in najjači, ali pa, ne, če ti uspe slučajno. No, se glih to, ne, delaš nekaj, dokler pač ne rataš v redu o tem, pa, pa se že nekak najde publika, ki te spremlja. Ja, se to, se to, to mislim, da je ta najbolj glaven, da imaš, da, da so neki ljudje, ki hočejo tvoje stvari, zdaj v mojem primeru, slišati, ne.
No, super, super. Ja. A so dali tle kak na svet za komike, se pravi, začnite čim prej, pa začnite računati. Mislim, tako ja. Ne računati, prostovoljni prispevko. Ja, jaz bi saj s prostovoljnimi začel, ja. Tako reš čim prej, no. Ker se mi zdi, numen se mi zdi čaka. Pa se mi zdi, da tako sploh vidim, pri komikih se to kar malo pocenjuje na netu, ker se ve, da se lahko na stop dobi plačano, ne, recimo. A veš, in se pa to na netu, ne, tom pa sam za prisotnost delu, ne, pa za prepozna, pa sem, ja, re, mislim, ne vem, mogoče je to prav, ampak iz mojega zornega kota je se kar malo škoda, no. Se mi zdi, da se ni, ne. Tako, zdaj, ki sem bil v Femičih, ne, ki sta rekla, da boste tako več stvari za kakšen paywall dala, ne, jaz upam, da od tega čim več, ne. Ja, pa Femič je uživo, recimo, ne, ker content je tudi to, da... Seveda, až to zafilaš dvorano, ne, až, mislim, mi smo imeli, kaj, ne, 4-krat kinoteko, 5-krat, ne, pa tam, mislim, da je ne 120 ljudi. Je bila karta za kup, pa to sem zafila vsaki, takoj. Pač v par urah so šle karte, ja, veš. A ne, tako da ni to tok nerealno. Je pa res, da, tako, meni težko mi je govoriti, kaj je to res, da je že, kaj sem rekel, 2012, kaj smo zdaj 11 let že nekako rintam, zdaj razen to pauza vmes, kaj sem imel, ne. Že te, laži mi je to govoriti, kaj si tok dobre vole že človek nabere, ja, ne. Enka začene, malo drugačne, ampak... A ni zmer tako, kar koli se lotiš, ne, tudi tudi, če ti je težko, pol čez 10 let si itak ne spomneš, ta težkih stvari se sam ta lepih, ne. Pa ja, mislim, ne, mislim, ah, to ne, jaz sem se tudi kakšne težke, zato, ker ta una te ponovaj glih toliko brcne, da se kaj zgodi, ne, pa da kaj napreduješ, ja, veš. Ja. Meni še kar kdaj crkne kakšna kamera. Pa zvok, ne, zvok, pa to, ono, tako, smo snemali, nismo, a gremo še enkrat, ne, ne mislim, gremo. Men se je vse zgodilo. Meni se je čisto vse zgodilo, ja. Leč, pohodniki naredi več kilometrov na dan, ne, se mu tudi gre šnirnice odreže. Ja, ja, exactly, ja. Ne, pa res, da ta, pač, tako se mi pa zdi, ful sem pa ni za podcenjevati te opreme, je pa v resnic, ne, kakor je tehnologija načeloma lahko zelo nezanesljiva, ne, se mi zdi, da ta audio video oprema tudi ne ta najdražja, v resnic, pismo so pa kar zanesljive, vse v mojih izkušnjah tako, redko gre res nekaj weird narobe, veš, ko res bolj ti zajebeš ali pa SD kartica kriva ali pa nekaj, ni pa tako, vse to so moje izkušnje, no, tako moram reči, da sem to, sem bez kar presenečen, koliko so stabilne stvari, no, ker se mi zdi, da to, pa ne, da se mi zdi, to tudi vem, da včasih ni bilo, tako še včasih nek audio interfejs, ki si ga kupil, ki si ga na komper klopil, kakšni so bili tisti driveri, pa kako so delali, ne, zdaj je kar okej. Plug and play. Ja, ja, zdaj kar v redu, ni treba 6 fajlov najti, zato nekaj dela, veš, tako da, ja, nočno tako, da je vse ful perfektno, ne, ampak dost boljš, ki je bilo včas, no, tako. Sloh pa oprema, no, to je res ta prelom zadnjih 10 let. Že te li šuri, veš, je tako včasih bil to res nek stage mic, sloh ga ben je uporabljal doma, resmo, ne, pa se pa ugotovi, pa se to v bistvu redu mic, ne, pa tako, ne vem, 80-90 euro je, ne, odvisno, kdaj prašaš, no, ja, ali pa stotka ajde, ne, malo gor, malo dol. Pa je res pač vrhunski mikrofonček. To je standard. Ja, ja, itak. Spostaj za stage mic-e. To je to. Več naraba še. To je to. 57, ki še za kitare, pa smo pa že tam. Ja, je to je. A to veš tile Joe Rogan mic-i, ne? So v bisti skoraj ista glava? Ja, ja. Edin transformator so očki. Ja, sem tam se veliko zgodi, ne, sam on tudi rab več gejna pol, ne. Ja. Pa, veš, ja, ne. V glavnem, ampak ni neka, veš, čist nova tehnologija. Ne, itak da ne, se glih, to je najčist mi. Pa kva, jaz imam Neumann, ne moje, tisti mikrofon obstaja že, veš, kako, ne, daj so ga začeli delati, ampak mislim, da je isti že cel cajt. The best. Pa narejen je kot tank, tako kot tole, veš, ja, kaj ne moraš v nič, pač, ne. The best. Ok, se pravi, prejmo sva tudi malo podelala, digva še tole tvoj skok. Kako recimo si se pa odločil pol, da po 8 ali 9 letih na svojem, si spočil nazaj na radio, kakor ima pa že fiksirano bazo poslušalcev? Pa ne, pa se, jaz sem cel cajt, mislim, ne cel cajt, ne, jaz sem že prej bil na valu, foro je samo, da sem se malo zaplezil, ne, ne, tako, 4 različne načine, kakor sem delal in sem res rabil malo lufta in sem pol samo v službi podcast delal, ne v službi in doma, ne. Tako da ja, zdaj pa počas malo tako, malo bolj umirjeno nazaj pršo, a ne. Tako da to je bilo. No. Ampak, pa so sodelavci dobro sprejeli to filozofijo, se pravi, delamo vdaje, ki so namenjene za podcast? Maruša absolutno je, ja. Seveda, no, to je to žal, ampak recimo, jaz tudi red tale, kdo smo, poslušam. Zelo, zelo zabavno. Ja. Ampak tisti je pa vdaja, ki je narejeno vdaja, pa je pa zraven šel podcast. Ja, ja, mislim, jaz mislim, da to kar je razlika, pa pomembno, ampak se mi zdi, da se tudi na radio to spremenja počas, ja, mislim, ni, mislim,
ne vsi seveda, ne, ker še zmerom obstaja ker ta močna struja, pa tudi, veš, to je res mes na valu delamo. Ne. Se to tudi težko, mislim, zamer, valja res izjemno poslušana postaja. Ne. To ni, veš, resnični nekaj, je pa res, da ti to zelo malo pomaga na internetu. Ne. Tako, na internetu si moraš kar sami svajtati. Ne. Kar je pa v bistvu priložnost pa za vse druge. Ne. Kdorkoli se podcastalo, to v bistvu na internetu je pa kar demokratizacija. Veš, tako, tudi to, da je podcast, to, da je res dobita podcast vala 202, ne pomaga glih. Mogoče spet tu nek začetek, malo da, pa je pa hiter konc te dobre vole, pa mora biti pa res dober narejen na neto, da ljudje poslušajo, ne? Tako, kot dejansko najo poslušajo. Ja, ja. Ja, zdaj le en motor pržgal, ampak ne. Se tomo ven sfiltrirali, razen če bo glih tlele mimo pripjalo. Dva plugina pa se ga nasli. Ne, to je nič grazen ga. V 10 je zakon, stari, to dela kot bok. Ja. Ko, nič narašta. Pazi, Bajera ne bo več open source, ne, neka firma ga je kupila, tako da mogoče... Ne, da bo pa kupil, se to drubiš, upam. Ja, ne vem, ne da bo plačljiv, jaz bolj sem je strah, da bo kakšni oglasi noter, pa tako, mislim, da tega se bolj bojim, ne. Kato zdaj bo to čisti open source project, ne, so pa neki, ma ne vem, neki en let nazaj sem bral, da so ga eni kupili, kao, nekak, da so ga, ne vem, weird okay, bo še. Pustimo o tem, se pravi, nima točnih informacij, greva naprej. Ja. Ok, se pravi, posnameš svoj prvih podcast, ne? Tukaj je na svet od Diaza, Joja Diaza, narejatih 30, magar Bengena objav, sam narejatih 30, da boš videl, če ti se da to delati. Mislim, jaz bi tako rekel, jaz mislim, da je boljših objaviti, zaradi tega, ker če jih kao delaš sam zase, jih ne delaš zares. Jaz mislim, da pol ne greš all in. No? Jaz mislim, da moraš tako narediti. In pač so te prvi slabi, pa kama veze, mislim. No, in pa imaš posnete ta prve. Recimo, jaz uporabljam tale zastojen odlagališče, ki se mu reče Anchor, ne? Anchor, ja. Ja, od Spotify-a, pač Širinska, ali kakor se to reče. A bi predlagal, da drugi uporabljajo recimo kaj drugega, ali je ta Anchor čist v redu? Čist, ok. Pa zastojen je, jaz sicer nisem fan Spotify-a, kar se podcastov tiče, no? Ampak to je ena druga zgodba. Ampak ja, zastojen je, fajli so. Veš, kaj hostanje ni toliko pocen, ne? Veš, mislim, to... Sploh resmo, veš, koliko sem jaz, kaj polka imaš 10 let podcastov v arhivu, ne? To nisem več toliko mehne cifre. Sploh jih met nekje, ne? Čeprav so mehni fajli. Proti video, recimo, ne. Ampak tako da je Anchor več čisto, okay. Mislim, so boljši, obstaja res dosti boljši, no. To je treba reči, ne. Ampak... A predlagaš kolegom, ko bojo začeli, da kak zga je njih? Mene zelo všeč Libsyn, kao Liberator Syndication, to je eno tako res najstarejših teh ponudnikov, sploh za podcaste. Vem, oni so res toliko cajta, zdaj so tudi malo prenovili page, pa tako, mislim, da so tako, meni so zelo cool. Ampak niso pa med najlepšimi, tako da če imaš pa... Je pa pol Simplecast, men bo vedno všeč. No. Tam sem tudi imela z Bokijom, sem imela eno ameriški feed za podrobnosti. Je pa tak, tudi lep pejžak vam dobiš. No. Tako res, tam greš pa gor, pa postaviš, pa je rešeno. Tako da to dvoje. No. Ampak je pa boje plačaš. Ne. Veš, zdaj ne vem, koliko je, ne, 15 na mesec za Simplecast. Libsyn pa pol odvisen, koliko ur boš dal gor na mesec. Ne. Zdaj, če daš, mislim, da 3 ure je tako enih $5, veš, to je 4 evre na mesec, to ni... Ni glih velik, pa še pojel tam pri Spotify, misli, ne. Kar je men cool, ampak še enkrat, druga zgodba. No, Spotify, Anchor ima tole lastnost, da ti tale svoj RSS feed razpošlja tudi okrog in si kar najkrat na ja, Apple podcastih, pa so ja, kjer folk to doljene, ne. To se zgodi v vsakem primeru, dokaj ga daš v Apple podcaste, ne. In je v bistvu, to, zato jaz res namaram Spotify, ker mi ni všeč, da Spotify zame daje stvari na Apple. Jaz imam raj svoj Apple ID, ne, pa jaz sem dal... Zato, ker pa imaš malo več kontrole na tem. Če pa to Spotify zate naredi, so pa v bistvu oni submitali. Saj mislim, da je tako, ker mislim, da ti nič ne opišeš tam, se pravi, ti ne opišeš svojega Apple ID-a. Ne? Ti sam rečeš pa Spotify... Na Spotify moraš drugače tist link ti da, pa ga moraš pol v svoj Apple ID dati, da ti... A ja, dejansko tako, ni ja, tako, da ti oni za njih. A ja, ok, hodo, ja. Ker sem mislil, to ne vem, ker se... Okay, vse ostale naredi sam, ja, ampak Apple moraš pa sam. No, ampak fora temu, da če ti daš v Apple, se bo posod drugje tudi pojavil, zdaj, ker čisto vsi ostali indeksirajo od Apple direktori. Što je pa dobro, jaz sem pa mislil, da ti oni nekako submitajo, ampak se make sense, zaradi tako legalno. Ok, cool, ja. Mislim, saj to, no. Lej, kaj ti tukaj moti na tem Spotify? A ti povem, ne, saj ti povem. Američane vem, da moti, ker pač naplačuje te komike. Ne, sloh ne gre to. Ne. Mislim, to je itak z vsemi problem, ne. Ampak viš, kaj je problem pri Spotify-u? Kar se podcastov tiče, ne kar se muske tiče. Oni v bistvu skeširajo feed, ne. Oni, tjaž ti, resmo, tjaž imam aparat, gledaj, glave vzeti za primer, ne. Glave imam jaz na svojih strežnikih, naredim RSS, ta RSS, ker je odprt standard, ne.
gre potem v vse podcast aplikacije in gre ista stvar. Ne? Razen seveda na Spotify, ker doš pa ti Spotify, pa oni vse te file vzamejo, pa jih še enkrat servirajo in potem imaš ti v bistvu ločeno statistiko. Ne? Razumem, in to ni okej. Okay. Pač, ker če je stvar... Pa si, ja. Ne, pa ne sem to, pa tudi, če je podcast, pa je to RSS feed in je to odprt standard na odprtem internetu. Spotify je zaprt sistem. Klej, Apple zelo bizaren, ka oni so doskrat zelo zaprti, ne, kar se podcast zdiže, pa niso. Ne. Pa v bistvu so pa te Apple Podcasts ali pa iTunes so v bistvu samo... So samo... Je samo direktori. Veš? To je sam imenik. Kako je včas bil Yahoo ali pa Google v končni fazi. Ne? To, kar Spotify dela, je pa nekaj druzga. No? Zdaj so že prvi tako članki prišli, da to ta strategija ekskluzivnih podcastov, ne? Kar so oni zelo radi delali, da se ne obrestuje baš. Ne? To, kaj je Rogan naredil, pa to, ne? Da ni glih najboljši. Ampak, le. Ok, dajmo sam to povedati, tisko ne vejo, da Rogan je dubil 50 milijonov ali kako že za to, da je delo... Mislim, da več kot 50, da star, mislim, kar več, mislim, da 100-200, po moja. No, ali pa na sezono 50. Ja, ampak je zdaj ekskluzivno tam, ne, se pravi, ja. Njega ne dobiš več v drugih podcast aplikacijah, ne, kar, kar pa to ni podcast, pa je to Spotify audio daja, veš, to ni... Ja, podcast ja. Je tako un, ki je posod lahko, ne. Tako da ne, ja, to je kar malo je okvar, no. Zato jih jaz toliko namaram. No. Odlično. Ampak so pa enkor kupal, ful denarja tam mečejo, sem plačujejo hosting in dokler je zaston, za kva pa ne, pač hvala Bogu. Glih to, da, vse glih to. Dokler je pač džave. Pač nekaj delamo za stojno. Ja, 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 to. Točno to je. Zakaj bi se, ja, tako, strenim. Zakaj bi zapravljal za nekaj, kar ni treba. Ampak, ko smo glih pred telem, like, share, subscribe, subscribe, to zmer pozabim reči. In Jože Robežniku mi je povedal, da si mu dal ti idejo za lajko pa share, ne? Share. Ja, ja, za, ne, mislim, da za share, lajka, mislim, da je on. A lajka on. Tako imam jaz v glavi, ja. Se to pa se pozabiš. Share je pa moja, to pa je share je pa moja. Ja. A ješ kao, share delite je, je slikca od share. Share. Pevke. Vsi, ki ste pot. Ja. 20, ena pevka. Kaj lahko, kaj je legendarna. Zato je naši generaciji, pa starejšim, je to dober joke. Ja. Mlajši pa kdo, da hell je share. Ja. Ena ženska strajna. Ja, ena ženska strajna, ja, več ali manj. Ampak legit, pop ikona, z dobro muziko, kar se meni tiče. Super, super. Ampak res ne vem, kdo je poznal. Si imelaš od 2000 hite. Sveda. Ja, sam zdaj smo 2-2-3 ja, veže. Točno to, ajdeš. Ja, hitro se zgodi, življenje. Ja, ja, hitro se ja. Live zgodi. Ja. Ja. Ok, da greva glave. Glave si nazaj obudil. Kot pri nas, mislim, pripeljal do tega, da pauza seveda pač druge okolišine, ampak zakaj si prišel pol nazaj? Kaj se dobil ta moment, zdaj pa gremo spet? Pa ne, zato, ker me pa že spet začel tako, malo me začel srbeti, pa všeč mi je bila ideja, saj za začetek, ne, da samo eno stvar delam, pri 4 podcaste doma delo, to ni okej, okay, po šihtu pa z familijo, je, pač to je najslabša stvar možna, ne. Ampak se človek počasi zapleza, veš, ni na hiter. Pa smo je bilo tako cool, pa s pižanco malo nek sistem utečen, no, tako se mi zdi, pa... Tudi to je, no evo, lej, da je nekaj izobraževalnega, ne, ki je zelo na to povezan. A što to odvisno je, s kom delaš? A ne? Až najdeš ljudi, s katerimi take stvari delaš, ne, kot je podcast, da so tako vestni, da pridejo, da je, da neč tima, da se mu da, pa to. Ne? Až to ni samomevno, ne? Tako na dolgi rok. Ne? Až, zdaj, mi so kva, par 148 epizodi, ne? Pa vmes, še potrobnosti smo skup delali, ker mi smo, ne, tako smo tam malo združvali, ne? Tako da pomoči čez 200. Zladno, ne. A še to, da dva hočeta delati, pa da se je nek tak flow spostal, tudi čist delovni, ja, veš, odnosa, ne. Ni toliko samoumevno, no, in je, zato me je bilo pol, tako sem rekel, daj, pa da je malo manj, malo manjši obseg, pa to, ne. In zdaj pač pičiva, in je kar okej. Okay. Ja, pa še tak, tale bok je bil še zdrav narbar, ne. Mhm. Ti so lepa podrobnosti, ja. Ja. Smo pa nagla lepa podrobnosti združali. Ne. Tudi Boki, ja, veš, tudi pizda, nikjer ne piše, da človek, ki je v NBA igral, bo pa pač res smo se ful vestno tega loto, pa se zelo je. Ne. Smo bili zelo, tudi on je zelo predan temu. Ne. Tako da kle ni, ni to samo imamo. No. Okay, treba tudi paziti, mislim, paziti. Tako, ja, ni vse en skongreš delati te stvari, ker je to vse na dolgi rok. Veš, kaj tri bo vsaki... Nek par bosta tri lahko posnela, ne, pa kaj pa epizoda 57, ne, pa mes je vsak 26-krat zbolil, pa ne, to, tam se pa začne malo lomp, ne. In zato meni s pižancem cool delati, ki ima zelo fajn si razdeljiva vloge, vsak nekaj naredi in pičeva, ne. Sej, isto je bilo z Bokijom, isto je bilo z Godlerjem, ne, spreni, da nam... Ja, točno Godlerje še imamo čas. Ja, ja, ne, še opazovalenca, ne, ja, tako ja. Da tam tudi, ne, so imela zelo tako fajn, fajn razdeljen, no. Kar je ful važen, no, iskren. Tudi recimo na šihtu z Marušo, ne, odbita ne bila točno, ne bila oba. Ne. Veš, pa da se mi da tako štekala, pa da vedela, kam vsak, kaj vsak zna, pa tako. No. To so ful pomembne stvari, no, ker na začetku nimaš pojma o njih. Misliš, da bo vse na entuzijazmu živel ful dolg, pa vidiš, da ne. Ne. Ja,
hiter se ti ne da več. Ne? Jo, ja. Pa lepo rejame, gremo neki, ti z basketo čaš pilo. Ja. Veš, pa ker naenkrat ni odaje od zuni, ne? Katastrofa. Ja, ja. Koliko recimo pa treba biti vesten, glede te, recimo Femiča sta kar nekaj cajta bila pridna, sta redno odajala tedensko, sta repa Novak tudi, kaj do ene stotke ima kar ratval, pa bolj pauze. Hade, Sašo. Jaz sem zdaj na teh dveh tednih, ampak to je meni ful lažje reči spet, zaradi tega, ker sem imel neko publiko, ki je pač mal, ki se je mal čakala na to, a ne? Jaz mislim, da na začetku ta tedenska je kar ok, no, ampak tudi enkrat na dva tedna se mi zdi, da ni konce. Da kar je pa že več, pa pa ni več. Pa pa ni, to pa ni frekvenca več. Ne. Še enkrat na mesec nekaj. Ne. Ampak vprašanje je bilo, je frekvenca pomembna? Je. Sploh na začetku. Mislim, da je fulno. Pa ne samo na začetku. Mislim, da se ljudje kar pol navadijo. Veš. Zato ga podcast je zelo taka intimna stvar. In pol, če ljudje res poslušajo, je fajn, da so stvari redne. Mogoče, da je celo na isti dan pa tako. No. Ni to toliko spet pomembno, da je na isti dan, ampak je pa fajn. Veš. Ker tudi ljudje so začeli to avto poslušati. Ne. To se je resno spremenilo v zadnjih letih. Veliko se mi zdi, ker sta ta Apple CarPlay pa Android auto prišla, ne, ki je v bistvu zelo simpel poslušati na v avtu tako, ne. Prek telefona, da nisam Bluetooth, ne, ker Bluetooth je vse fajn, ampak je kar okoren. Ne. Te stvari so pa zelo simple, pa na ta screenu zberejo. Unika, veš, pa to se sploh ni toliko fancy več, ko enkrat zveš, da ne vem, Clio ima že to noter, veš, neko snoven Clio, pa C3, recimo, veš, imajo te stvari, kar so edin prav, ne, eni še zmeraj mislijo, da to suho zlato, ne, pri avtomobilski industriji, ne, ampak dosti jih je pa že dojel, da je to skoraj nuja, ne, ker je to skoraj bolj važen, kakršen je njihov krepi touchscreen, ne, veš. Ne, za ljudje to začeli poslušati, pa je fajn, da ve, da bo nekaj v četrtek od zunje, ali pa v petek od zunje, ali pa ne, v soboto, ali pa v nedelo, ali pa whatever, ne. Tako da ja, no. Se pravi, če delaš entertainment podcast, nujno stari tedensko delati. Mislim, nujno, si ti pravim, lohe enkrat na dva tedna, ampak ne bo pa konsistentno, no. Je pa res, da jaz sem si to takrat vzel, pa se mi zdi, da sem si kar uslugo naredil, razen ta prvo leta prada, se jaz pol, poletje je poletje, kle se pa grem toliko evropejca, da fucking julija pa augusta pa ben, pa ni treba. Se, a veš, meta če. Se mi zdi, da to naša kultura čist preživi, če recimo polet, a veš, da se vsaj malo miri, no, tako. Kaj pa recimo ta logika, glih polet, kakor je odsotnost vseh ostalih oddaj, ne? Športa sicer nekaj je, ampak imaš pa več prostora. Pa kaj pa vem, ful gre, ne vem, jaz si to zmeroma v moje glavi, to ful gre na morje, kaj, zdaj rab 7 in ti boš pa pol leto, ne vem, a je to res, ne vem, le, iskren, ne vem. Se pravi, splača se tudi malo zdi čas zase, pa ja, se spočiti. Ja, ne sem spočeš, kaj je, fajn je malo puno trans stvari, pa pol že spet videti, kaj greš naprej, kaj ti enkrat noter, sploh recimo, če boš tedensko frekvenco, veš, težko ven videti, sploh ne vidiš, kaj tudi narobe delaš, pa ki si zabredil, kakšne stvari, veš, tako in je. In počeš saj malo pauze, to ni najslabša stvar. No. Tako, ni to sam spočiti se v temu, da je tudi to sede, valjda, da ni tak grind. Ne. Ampak v drugi strani je tako, da malo mal zaužiješ to, kar sem naredil, pa vidiš, no, tole bi drugače, tole bi tako. Me je to zelo prav prišlo, no, one dva meseca, ome svedno. Pa itak hiter mine. Veš, to dva meseca nista nič. Ne, pak se vrneš, tudi pogrešaš malo, ne, pa imaš ja, malo več. Ja, pa že spet se malo se resetiraš. No. Tako da ni to. To je sinom, to američani nimajo tega vse. Tam je tam ni tako, komi dobiš dopust že tako, ne, in pa vsi te, ki so tako samostojni, ki to delajo, ti kolegi moji, to skoraj nič ne falijo. Zmeram je tako, da če sta dva, gre eden na dopust, pa ga en zamena za ono epizodo, ne, veš, tako neka ta scena je. In jih v bistvu kar spoštujem, no, ampak tam je, to je nek drug life. Se mi zdi, da v Evropi smo kar malo navajeni, to, da se malo pobremza čez poletje, ne, kar je edin prav, no, ker drugače res ne vem, v kakšnem, mislim, v kakšnem sistemu živimo, no, mislim, ne vem. Odlično. Imajo še kar nekaj časa. Sem sam preveril za vsak slučaj, ker so ti mali nazaj v službo. Ja, v službo. Tako. Deva, pa še malo tele. Sam na hiter, recimo, kako je ti bilo nastopati na roastu? Dej, greva. A si sam pisal material začniva tle? Ne, hvala da so ti pomagali, ja, kolegi. Ja, Kuzman je bil takrat, mislim, da ta head writer, tako unka pač... Eno, to tudi fascinanten, že spet, ne, kot človek, ki ni komik. Ker vidiš, da eden bdi nad vsemi šalami, zvaja, da se stvari ne ponavljajo, ne, kar je nekaj zelo samoumevnega. Ko pomisliš, ne, dokaj prej tega nisem vedel, mislim, da vsak kolega tipa pove, vaj, kva. Yeah. To pa jaz pa, ne, ja, jaz mislim, večino si je on zmislil, vsa skup se parka dobila, to sem zelo cenil, tako da je tudi kakšna moja reč noter, no, tako da ni zdaj samo on. Ampak ja, valjda, nekje, dneh je snor, tam je, jaz ne vem, koliko sem govoril, po moje se skupaj ne 3 minute, se ne vem, če je bilo več, ne, ali pa 4, ampak ja, ni to simpel. Ja. Ne, pa tako še, veš, pa si moraš na anga si moraš zmisliti, ne, je pa res za tist, kar sem toliko si rekel, kako je imelo grozen, sem toliko nervozen, da je noro, sloh sem idiot pogledal prej zaveso tam v dvorani, ki sem videl, kako je ljudi, sem rekel, je bilo treba, je bilo treba, in pa se v bistvu nič ne spomnim, dokler nisem šel gor,
Gor se tudi nič ne spomnim, edin pa ga sem dol bržo se pa spomnil. No. Prej sem pa sam čakal, da bom na vrsti. Sploh ne uživaš gor. Saj, tako sem bil jaz. Sem čakal, da bom a na res, ali ko? Tukaj ti je bilo groza. Pa ne, mislim, ni groza, ampak je ta neka... Je, ne, ta šus adrenalina je ti skupo zablaš, stari. Komikam se zgodi prvi drug nastop, da se ga kirš razpolde. Ja. Pa ne, škaj, zato kaj ni tako... Zdaj, če bi zdaj šel, bi bilo že lažje, ker pa smo tudi do teh live eventov, toliko pa to, no, mislim, da bi bilo veliko lažje, pravi spovedam. No. Takrat pa še nisem imel toliko te nekaj kilometrine, pa tudi tako je bilo, veš, čakaš, ne, da boš na vrste, veš, na odru. Ne. Tam smo sedeli vsi na odru in pa čakaš, da te gore pokličeš. Nisi v zadi, veš, če bi v zadi, bi se mogoče lahko malo... Ja, sam glih, to je poanta, da si na odru, ker tudi na tebe kakšno šalo preleti, da si tam tako, seveda. Ker če si kao zamrljučk, pa zgleda folk, tega zajebavajo. Ja, ja. Da se pa bada režiš, pa je tako, in cel god smo prijatelji. Exactly. Sam tako pravi, moš pa tam sedeti, pa čakaš, da si na vrsta, ne. Ne, ampak pokaj sem šel gor, je pa res, da mislim, kva, jaz pa Ana, ne, Kajzer so bila takrat tu, pa Avanzo še, ne, smo bili trije nekomiki, ne. In pol itak ljudje vejo, tudi, pač ne počakujejo, da boš pršel in razbol. To samo odjadraš do konca. Dvaka, trika se zasmejo, vsi tako je, ok, ratal je. Ja, pa je v redu, ja. Čist drug pričakovanje, veš, kar resmo, kaj gre, ne vem, perica gore, ali pižamc, ki se pričakuje, da je smešen, ki če ni smešen, malo tako je, kako bo to zdaj, ne. Ja. A je bil pižama tudi Rostmaster? Ja, Rostmaster je bil pižamc, ja. Boštjan Gorenc pižama, pižamc po njegovo tisku, ja, ne vete. Ja. Ti imaš pa zmer nekaj dimke, ne? Tud, no, greva najprej, najprej tole zaključi, tale rost. A bi še sodeloval v kakem rostu zdaj, recimo? Mislim, ja, odvisno za koga. Klem je bilo cool, ker se mi zdi, s Perico so takrat kar bila tako, kolega, se ne, zdaj nisva, da, odskljega, skrega. Ampak tako, pa možeš malo poznat človeka, no. Ne bi šel tako sem, až... Fa, tako, a veš, ne vem, za stareta bi šel, ne, a veš, ali pa neki... Ali pa robežnika, recimo. Ali pa robežnika, ja, na te fore, a veš, tako, ker smo res kolegi, pa se tudi malo tako zangažiraš, ne bi šel pa sem tako neki, ki je šesto koleno, a veš, resmo, to bi bilo malo weird, po moje, no, ne vem, se mi zdi. Ampak ja, zakaj, mislim, ja, greš gor, pa upaš na najboljši, pač to je. Zamižiš, ja. Dokler, da priješ na vrsto, ja. Pa se spokaš. Ja, več, ne, pa ne, zdaj, ker imam malo več kilometrina, odro, mislim, da ne več take panike. No. Se kar malo miril glede tega. Ampak ja. Lepo. Ok, deva, to je tvoj nadim, ki se pravi tale sva bila. A je Google? Ja. Pa Sultan, ne? Ja. Mislim, kaj je, tukaj težko si tvoj primk zapomnil, ali kaj je to fara? Ne, ni. Mislim, a je Google je bil zato, ker mi je Valenčič, to je bil urednik, takrat me je rešil, mi je to rekel. Ker sem nekaj z Googlom delal in pa je bila to oddaja tudi, ne, in sem pač to ratil, pa je to še utrdil to, ne, jaz sem bil na RSO i Google, napredno sem me oddajal, ne, pa se je to poznalo, ampak to je res ta RS publika, tako ve. Sultan je pa zato, ki je nahbar nonstop govoril, Boki je bil nekaj, da sem podcast car ali nekaj do te, pa je pa tale, Jaša Lorenčič je pa kašen car Sultan, kao, da je to še več, ka car, kao, ne, to se je pa res prijeli, ja, tako da. Zdaj sem pa slušni paster, to mi je všeč. To se je pa, mislim, da Harlamo v zmislu, ki sem bil v obodu, gost, in on, to sem vam zdaj v Twitter bajatom napisan. A to je što na LinkedIn tudi spremenil, napisal slušni pastir. The best. The best. Si kaj spodbujal, prek sva se dotekla že tega vodopivca pa Perice, ki sta bila podkiste pri tebi, si kaj spodbujal, ne vem, deli ta ša, ali si ima pusto proste roke, da imaš majk nared. Ja, ne, jaz proste roke imam, ali sem vam povedal, ko se to dela v bistvu, ne, tako čisto, tudi tehnično čisto, veš, kad ni... Sliši se dosti samoumevno, ampak veš, takrat smo vse na en mic delali, kar je bilo grozno. Že ti imaš dva klepa tega zunčka, ne, ki se posnavaš. Take stvari so kar važne, mogoče če jih na začetku zveš. Veš, da če bo, a boš sam, a boš ta dva, a boš delal od doma ali to izmo prostoru. To so vse fuljeni stvari za samo potegne, ki je skor škoda, da se jih sam učiš leta 2023. Bolj, da ti en pove. A veš, tako, take stvari je skor bolj slišati, a ne. Kaj da dej palamudiš, pa, ne, da se na teh napakah učiš, da je kakšne druge napake pol delaš, ne, tako sebinske ali pa nekaj. Ne, ja, ne, prave. Ja, ne, veš, tako da, to, no, to v bistvu je bolj, da sem bolj s tem pomagal, no, tako, da sem pač bolj povedal, kva pa na kva pazati, pa vsi smo skor z onimi jeti snemali takrat, ne, ki je bilo res treba vejati, kva tis majki je, pa kva zna, pa kva ne, sem se to vse na lastnih plečih naučil, ne. Ja sem mi zdaj upam, no, da je to saj pomagal že, ne. Vsebinsko pa niti ne, meni je nonstop, da je koliko ne bo dolgo, pa, a še vse ta vprašanja, kaj pa, mislim, jaz poslušam podcaste, ki so po 3 minute na epizodo do 2 ur pa pol, zdaj kaj ne res rečem. Moja teorija sicer je, da je ta... format cirka 40-50 minut do ure, nekako v redu, ker toliko se voziš en dan v avtu.
Američani, ki se vozijo malo dlje, imajo lahko 3-urne. Ampak... Kaj pa vem, jaz pa poslušam te moje, te Accidental Tech podcast, ki ga poslušam res že 10 let, ne. Pa so tudi po 3 ure dolgi, pa pač v več kosih poslušaš. A veš, tako sta... Ne vem, kakšen pravil je tle, v bistvu. Mislim, se strinja mogoče, da pri nas raj malo manj, ka malo več, to bi ti dam res prav, no. Ampak ni pa nekega pravila. Veš, ne vem pa, tudi se kva ne bi bilo nekaj 12 minut dolgo. Vse, recimo, gospoda ste imeli kakšne kratke. Ja, recimo, ja. Pa tu čist, až greš štrcu na fuk, na slušalke, pa en ja, gospoda poslušaš, ja, ja, pa je to ja. To. Ja, exactly, ja. Se zaradi to, tako da ni, veš, ni res nad za uklesan, no, kar se tega tiče, pa res ni nad uklesan. Bolj je res to važno, veš, da če sta dva, sta res dva majka, recimo, ne, tu če si v isti sobi. A veš, zakaj sta dva majka? Ja. Zato, ker sem delal te intervjuje na začetku, snemo samo enega, pač je bi ga 100 evrov, je tudi tudi veliko. Yeah. In pa, kakor nekaj časa držiš stegneno roko, se začne malo trest, pa tako, tudi yeah. Moja šipka ročica se utrudi, ne? Ja, yeah, in no, se prav spodne Baltiča, ki tam razlagal, jaz pa... Dede, ja, yeah. To lahko jaz pa prije bajka. Ja, yeah, ampak... Pa puf, dva bajka, pa gremo. Se to, ampak ti se, veš, tako, to je, kao zdaj, ful smešno anekdota, ampak to je tudi eno od teh stvari, ker ljudje mislimo, ne, sem doma, ali pa bom dojen majk na mizo, pa oba pol metra stran, pa govori. Ja, ampak, veš, jaz štekam, da jaz tudi nisem vedel teh stvari, veš, tako, ne, jaz nisem hodil v šolo za... Ne, a veš. No, čeprav si imamo izkušnje iz Ereša, res imamo tam tehnike na drugi strani šipa, ja, ki so poritali te osnove zate. Absolutno, pa obdelano sobo, pa najboljši mikrofon na svetu, ker tam se na Neumana I87 snema v studiju, ki je brez zajbanci najboljši mikrofon na svetu. Jaz mislim, valj, da so vsi taki. Niso vsi taki. Ne, tis majk tudi stane 3 čuke pa pol, ali whatever. Ne. Tako da, veš, ni, mislim, to je važno, no. Taki detajli, če jih v začetku mogoče, da veš, malo ti cajta prišparajo, pa ene slabe vole, po moje, no, če kaj tazga zveš, ne. Tako da to, jaz sem bolj to ljudem pomagal, kaj druzi. No, vse te tehnično, ta predznanje je super, da ga dobiš. Ja. In ko si prišel spet nazaj na radio, sem izkušnjen radio študent, svoje pač te krvave žurje, ja, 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 in ja. Je šlo, ne, je šlo. Ja. Ja, se da. Greš lahko na teren zdele, pa delaš kar češ. Se da. Mislim, nekaj sem se pa naučil, upam, god damn, upam, da sem se skrivčil. Ko pa je tale tvoja slovenščina, ne, izjemno lepo imaš, jaz imam to za savščino svojo točem, ja. Ampak ti pa naredil, da imaš ta tečaj govora za radio. Ja. Pa kako se tako pribe? Pa ne, sam je pa tako, kot vsaka druga stvar, moraš zelo razmišljati o tem. Ne. In pa ljudi se kleje, pač mi ni treba, upam. No. Seveda, da ne, ja. Lahko tudi koneš, pa ja, se tako, ja. Ne, pa ta, ja, pa odbito delam, pa zmeram več tega zavedanja. No. Tako, že tudi, kar sem šolo naredil. Se ti kar malo odpre oči, no. Tako, je pa res, da to je skill, no. To ni šar. Sploh pa se mi zdi, da največja vrlina je pol to uporabljati, pa da se še zmeram sliši tako, kak hočeš, da ti zveniš, ne, recimo. Že to je dosti velik. Je pa res, da se da pa zelo hiter zgubi to temu, no. To je pa tudi res, ne. Se mi zdi, da ljudje pol preveč prevesijo v druga stran. Jaz v bistvu tako, jaz mislim, da za voditla, ne, na radiju se mi zdi, da ni toliko pomembna. Fajn je, da ni anglizmov pa tega, to absolutno, no, to že jaz pri seb, sploh ne sam... Grampi od mendra, to je še. Ne, mislim, pa ne v etru tako, ampak že ne, pa sem pazem pri seb, kaj čisto, če imamo slovensko besedo, zakaj bi se, ne, tam blameril, sploh ne samo v etru, ampak tako za voditla se mi zdi pa skoraj okej, da kaj tudi tu ide, pa da kaj ni najlepš rečeno in izrečeno in mogoče še na glas, ki je narobe, ne. Se mi zdi, da ni najslabša stvar. Ne. Ker je, ne, se mi zdi, ker se pol malo podcenjuje, mene je resmo na radiju zabranje, sem imel Majo Šuje, ne, ki je pač izjemna za podajati informacije. To je noro, ne, kaj lahko en človek naredi z enim odstavkom, kako ga poda, ne, če imaš zaprte oči, pa da si vse razumel. Ne. Ampak je to čisto nek drug... To so čisto ene druge veščine, kot tako biti sam voditelj, pa nek, ali pa tako greva na komike. No? To je druga veščina, ker sam zbrat misli pa pol v nekem ritmu komičnem nekaj poveja, da je zabavno. Ne? To je čisto drug skill. Je, ne? Čeprav mi tudi to uporabljamo nezavedno. Ne? V bistvu glas uporabljaš, ko igraš like, pa ne, to smo imeli en kup improvizatorjev, že tle, ja, pa, ja. Imitatorjev. Improvizatorje, sem že zarekel. Ko upravljaš like, ampak tudi recimo, ko govoriš zgodbo, ne? Žiguješ glas, spuščaš glas, kaj da ješ malo višji, da ješ malo bolj nazaj, ja, ampak nosno, ne? Razumem podajanje, ja. Drugače hodim glih rikiti zdaj na en tečaj govora. A ja, okej, okay, ja, no, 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 super, ja. Smo tam, ne? Rikelme. Ja. Hočem samo reči, da je pač bolj, tako bi, jaz bi mogoče,
to bi še dodal. No, da je, až, jasno neki podajata, ne, ko je to zelo pomembno, ko so recimo to novice ali pa, a ne, to je res nora veščina. Ne. Ni pa to ista veščina, kot pač biti v etru, a ne, pa biti bolj ta, baš da bolj, da si bolj na mogoče ta zabavišnem spektru, a ne, kakor na jasnem podaš. To sta dve zelo ločeni zadevi in se mi zdi, da je škoda, da se včasih to kar malo meša. Vse to sem zanjšel tudi profemič rekel, ne, tudi recimo na radiju, pa v vseh medijih, ne, ki je premalo ljudi in pol vsi vse delajo. Ne, in z tega se mi zdi, da malo te zmede pride. A ne. Tako da ja, no, ampak ja, vsa, mislim, različne veščine so. No. Ja, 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 super, super. Ta interpretacija informacije, ne, če imaš napisano naprej, kako lahko to razdelaš, to bi se lahko z rokom pogovorila kaj o tem. Ja. Ko si glih Femiče za stokrat umenil, seveda jih z veseljem tudi jaz poslušam in tudi tam sem te slišal. Odličen nastop, čestitke, kapo dol, tapka, ne levo gramena, seveda hvala, to je obvezno. To cenim. Ja, izjemno. Koliko pomembno je, da imaš v bistvu ekipo, až ti, ko si rekel, sam si začel, si bil za vse sam, one dva imata pa mešinirajo postavljeno, prijeta se, osedeta in začneta z vsebino, s komedijo seveda. Ne? Mislim, to je valjda boljš, ne? Se veš, da se, kar se produkcije tiče, če lahko daš ne enega druzga. Ne? Je pa seveda, pač ni pa to nujno, ne? Pa tudi odvisno, kaj delaš. Ne? Mi da s pižancem, recimo, z glave zavestno delava sam audio, ne? Polkar kar nekaj te kamere pa luči odpadejo. Ne? Kamere pa luči odpadejo, kaj pa še ostane, ne? Ko greš audio. Ne? Se ne da ni mala, ne? Ne da to ni del, ali pa montaža ni del, ne? Sploh montaža. Ampak mi da imamo tako, smo takrat res, kar sem dobil od poslušalcev, aparatov, smo vse dali upremo in je pa šli to na takem nivoju, da je v bistvu imam zelo malo postprodukcije. Ne? Gre bolj za vsebinsko postprodukcijo, se pravi, tole je bilo boring, tole bi dal ven. Ne? Take stvari ven mečemo. Ne? Ne obanem se pa zvokom kot takim. Ne? Pižan smo mikrofon, ma preamp, vse je aparato skupil, ne, tako jaz rad rečem. Majno zaveso v sob, morda da, ja, mislim, tako, mi smo šli kar resno v to zaradi tega, da smo ven dobili, da je bilo čim manj dela pola, ne. In v to se recimo splača, ne, tako da jaz to vprašanje v tej smeri razumem, ne, zdaj, če ti pa imaš pa še tehnika na kakršen koli način, ne, to je v bistvu investicija v to smer, ne. Sam da z audijom se mi zdi, da se da dost dlje prideti sam, ker z videom, no, to je pa dejstvo, no. Se mi zdi, no, tako bi jaz rekel, no, ker se mi zdi, da video je res ena druga dimenzija. No. Je pa res, da potem, ko vidim Jocata, recimo tam, ko stvar, ne, tako, ko ima postavljeno s temi, je kar kičast, no. Samo on res to vlada, da je brez veze, pač, mislim, ne šteje. On ni dober primer, no. Ja, mislim, se, če gledaš koncept reklame za te dva, to je pač dokaj podobno, no. Ja, ja, se to, pa ne, pa se, ampak veš, tudi on ima, recimo, tam eno ekipo, ne, Pero pa Tina, ki monterata, ne, pri njemu. To je pač, veš, valjda odnese, ne, da se on lahko kakšnim drugim stvarem posveti, a ne, to je absolutno res, ne. Tako. Evo, še to te lahko vprašam, moja filozofija je bila pa na začetku, je bil sam GoPro. Ja. In je vse, ne, in je vse, ker fora tem, da več kot en dan z vsemi pripravami, intervjujem in postprodukcijo mi nasme vzeti, se pravi, ne več kot 8 ur. Ja. In se nakvarjam s kompozicijo pa z vsem tem, ja, ne, če crkne, zdaj pa preklaplaš. Sam zvok, ne. Zdaj preklaplam, ne, zato ker je fajn, pa, da jaz lahko tle radijsko bespijem. Ne, pač to je izgovor, da si lahko pa kako kabrca še kupš. Tako je pa navad. No, ampak v bistvu zvok ne vzame to, ker res pa da narežem. Ne? Zato, ker kdaj pa vi date kako dobro informacijo, kakor jaz sploh ne zaznam, pa mi pa komik, ki to posluša, reče, pizda, ti se pa dobro povedal. Kaj že povedal? Ja, ja. Še lepo, ne, vidno. Ja. Jaz se pogovarjam ene stvari, kakor se nam približno jasne. Ne? Razumam. Eš, pa kdaj kako stvar rečeš, ki je pa tako, ja, točno, ja, to je osnova. Ja, ja. To pa fajn pove, ja. Eksplicitno. No, samo veš, to je res moja ena velika odločitev. Tudi kar se podcastu tiče, boš delal live to tape, boš monteral, ne? Jaz valjda delite live to tape, ne, ker razen, če imate montažerja, ne, to je, veš. Pa zdaj šla tehnologija napred, dobi za 300 evrov že uno, veš, ja, ja. Lahko delaš multicam, on se. Marskej se že da, ja, točno to je. Lahko ja, se zato pravim, da ni ful nekih pravil, jaz sam mislim, da je na začetku je fajn čim manj, z manj začeti, kakor iti all in. Jem delu podcast, da javim 3 kamere, 6 mikrofonov in 2 mešalke. Veš, to je, 2 ponovitve podcasta in deci ja, pa na boho in ja, mi kupo po cen robo. Ja, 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 veš, tako da to mogoče, no, da ne greš glih, ne, na začetku, ne, to. Odlično, ja. Se pravi, snemamo lahko tudi s telefoni, če daš netar bjubico, kar dober dela. Ja, se vidi, veliko se že zgodi. Mislim, tako, jaz, škaj bi rekel, čim je video zraven, ne, je v bistvu audio malo manj pomemben, ker video veliko pokompenzira, zdaj ne smeš šumeti, ne. Ampak marska je se da narediti. Ali tudi sam mikrofon takole v rok držati,
pa v un mikrofon govor z nekim rekorder repom, ne, pa se snemati, pa to pa združati, ne, mi smo veli, daleč prideš. Ne. Če delaš pa samo audio, se mi zdi, pa smo po čas, zdaj v zadnjih 3-4 letih, se mi zdi, pa smo šli iz neke te ere, ki je bilo dosto sen, kak je zvok, na to, da ne bo ok zvok. No. Ker če bo pa šumel, pa praskal zraven, pa tolkal, ne, to zdaj pa tudi že pa nekih takih... Ne, hudiču mu teče, ne? Ja, ne, in ker nimaš... To, in če ni videa, ne, ki oči malo pokompenzirajo stvari, ne, je to pa kar ni več, ok. No. Ker takrat, ko sem jaz začel, sem zdi, da je bil tak Teksas še, tudi v Ameriki, ne sam pri nas, da se je marske upravičal, no, tako oprostil, pravi upravičal, oprostil, kar se audio tiče. Mislim, da te cajti so bo čas krmel, no. Da... A si kdaj razmišljal, da bi delil delavnice? Sem jo, pa Riki jo. A res? Ja, v Kamanku. Super. Ja, ja. Ne, Riki reči še enkrat, pridem. Ja, ja, takrat sem jo imel. Ja, ampak kaj veš, spet je to, ja, kul mi je tako, tako res smo pa Riki jo, to, ko smo v Kamniku imeli, mi je kul kon. Rok Kosec. Rok Kosec. Sam tiste, kukaj imamo pažamce, pa Riki je, pa da vem, tako, ja, oziroma Juan Roman Riquelme je njegovo pravo ime. Žena, da ve. Ne ve, ne ve. Pri njem je bilo kul, ker ima tako fajn plac, je pa on je to zorganiziral, pa me fajn sam prijel. Jaz sem to hotel nekaj Sunday, pa malo, zdaj moram pa plac najdeti, pa kaj iti, pa cement, pa me pa minil. Mogoče, daj, zdaj bi se mogoče loto na to. Ja, sem in je kar ok, no. Ja, sem to, pa še za kakšno tako, na kakšnem podjetju sem že imel kakšno delavnico, no. Tako da ja. Super, a so podjetja v Sloveniji že odkrila prednost podcastu kot reklamno orodje? Pa ne sam, a ja, misliš, da so... Da, če, kot sponzori drugih podcastov, da jih sami delajo. Da sami jih delaš in tudi sponzori, ker fora tem, da podcast ni še glih zasičen trg z oglasi. Ja, mislim, meni je v bistvu čuden, meni je čuden resno, da je ena Femiča, ne, da ni več oglasov tam. Tako jaz ne razumem, zakaj ben tega ne zagrab. Ne. Se imata neka očala, pa zdaj imata Simobil, pardon. Ja, ja, ja. V redu, ja. Smo veseli za vse naše kolege, praznujemo njihove zmage. Ja, ne, in če to... so porazi, pa se to lažimo. Ja. To je poanta skupnosti naša. Tako, zanimivo mi je, da te agencije tega ne zahaklajo bolj resno. No? Tako, kar malo čudno mi je to. No? Morda bojo pa zdaj. Ja, ki se mi zdi, da bi lahko tudi kakšen manjši podcast, te YouTube, sploh YouTube, ki so tako videli. Ne razumem, zakaj kakšen bo manjši. Še eden, ki ima, ne vem, na pamet rekel, Jurja ogledal. Recimo, pa dva Jurja, ne, jaz ne vem, če razumejo, če zato dva Jurja ljudi bi celo videli tisto glas, ne, neki banner, ki gre mem, ki, tako da ne štekam, če zakva ni več tega, ja. Ne, ni treba, da so toliko veliki, ki Femiči, no, a veš, to res ne, bizarno mi je to malo, no, tako, ja. Ja. To nimam, kledaš zuzga za reč, kot to. The best. Bi nadaljevala, bova naslednjič posnela del, drugi del, ampak ura je dve, te moram upomniti, da se ti modi v službo. No, dej še 10 minut. Ma ne, dobro, dej, vse je v redu, Da te nom matro, Zmenim. V glavnem, gremo težiti firmam za to, da pač začne oglašovati pri nas, ne? Nad slabega. Kako pa, dej še to mi pa na hit pove. Stari, jaz imam tale podcast, je starejši od Femiča in vseh teh, ne? Ja. Res, da ga delam bolj informativno, izobraževalne narave, se pravi zelo nišno, ampak naročnike, recimo, trenutno jih je na 700 neki, ne? Ja. Na začetku sem štartil za pač nič, ne? Ja. In v bistvu ful fajn, sem ful hvaležen vsakem, kakor to posluša, gleda, like, share, subscribe, ne? Kako si zbirati naročnike, aby jemo tle kak na svet, morda zame? Pa ne vem. Veš kaj, fora, jaz mislim, da... Le, je rekel, da vem. Ja, ne, veš kaj, zelo je weird, ta YouTube svet je res. Če, veš kaj, meni tudi, jaz to pol vidiš, recimo, pa ne zdaj, da fejmiš, ali pa jocata, se vse, veš. Vidiš, da je tako, v tej ogledi, pa naročniki sploh ni več take korelacije, kot je bilo včasih, še to se non-stop spremini, veš, in sploh, a so toliko važni te naročniki, ali je bolj važen, da video rata, a je sploh ne vem, veš, tako, mislim, po moje zdaj se to pogovarjava, kaj zdaj, marec, 23, zdaj sklivam, da do maja bo že drugačen odgovor na to, veš, kako še, sploh ne, toliko se spremini, ker oni non-stop tweakajo te algoritme, pa to, ne, da imaš včasih, pa tako nujno, treba narediti thumbnail, tak, pa tak, bo čez pol leta, ne, ti se ne deluje več, zdaj mora biti tak, pa tak, in si tako, Kristus, ne se neha. Pa ne, jaz vidim, te, ki menajo naslove, a veš pa to, ne. A ja, fakt. Veš, ja, ta starim stvarim, jaz sem se zavidel, ki ta CGP graj, ki dela res fajn videe, pa je zdaj, ki se ti te chat GPT, ne, on je pa naredil 6 let nazaj video, kako ta machine learning deluje, ne. In je zdaj naslov videa je how AI like chat GPT learn, ne, pa je bil narejen video 7 let, naprej ne chat GPT sploh obstajal, ne. Pa zamena, ker pol v search resultih, a veš, pride. Tako da s tem se je treba očitno na YouTube obadati, ne. Kar je meni se sliši kot duha, kaj ta SEO sranje na
pregooglil, a ne, pa to, oh, me to kar mine. No. Tako da ne, jaz mislim, da je boljš, da sem video, če rata, rata, hvala lepa. Se pravi, vsebina je važnejša od embalaže. Ja, jaz mislim, da na dolgi rok, mislim, da se to dejansko pozna. Ne. Lahko malo dlje traja, ampak mislim, da je kar vreden. No. Odlično, če sporednico potegnemo s tem svetom, ne, važen, da je material, nastop bolj pršel pol enkrat in bo to odlični komik. Ja, mislim, odlični je močna beseda, boste komiki, ne, ja. Veš, to, mislim, da če si komik, je že velik, ne, ja. Veš, odličen biti, mislim, da je pol, ker si star, mogoče priješ do tega, ne. Pa si moder, veš, pa si filozof, pa si filozof. Ja, filosofer komik, ja. Ne, ampak ja, mislim, rintati je treba, tako kar pa čisto vsake druge stvari, res je malo bližinske, tudi unika zgleda, da jim je hitro ratelj, ima resnici ni hitro ratelj, ne. So prej marskej počelne. Je pa res, da pa eni tako, imajo, se pod 5 let to meri, ne, obdobje prej enih pa nad 5 leta. Ne. Zdaj pa kam padaš, je pa veš, tudi niči sam tebe odvisen v tej dobi interneta. Je doskrat bolj od algoritma, ki je odvisen kot tebe. Ne. Tako da, to. Odlično. S tem nadihujočim stavkom zaključva danes na druženje. Vse je bedno. Ja. Nehajte to delati. Nehajte delati, obupite. Ne splača se. Bo več placa za nas. Ja. Ne, to pa ne, ješ to, evo, aloh, evo, nekaj na gor za konc. Nekaj na gor za konc. Ni važen, koliko ljudi te stvari dela. Za un, za te, za me, ali pa tako za vse. Ni važen, a je, a koliko konkurence obstaja. Ni to, ni zero sum game. To je umetnost, pa nočem, ker se po to nekaj drugega razume, ampak to je ta, kreativa je to. In v kreativi je dost placa za čisto se. Pač, to, evo, to je na gor. To je odličen nasvet. Odličen nasvet za naše mlade komike. Ja. Pleca je dost, pridite kdaj na open mic, Bulldog bar, Prulček, po celi Sloveniji smo. Ja. Pa podprite tudi kolege, ki imajo City Teatro kako predstavo, ne? Ja, ja, ali pa podcaste. Ali pa podcaste. Aha, aparatus, bomo dali nekam link od spodi. Ja, slash podpri, slohne prva strana. Kar direktno, da. Kar direktno, podpri. Zveda. Ni treba. Znanim je bil Sultan, iGoogle, Anže Tomič. Se vidimo, srečno. Res sem bil, čau. Hvala ti, to start. Awesome.